pravijo, zakaj bi srce kveno poročil, saj živim tako tudi dobro. Se pravi, to, kar je na tem zemeljskem, telesnem nivoju na nek način razumajo, vladajo, tisto, kar pa presega razum in to zemeljskost, telesnost, pa ne razumejo. In zato tudi si s tem ne znajo pomagati. In če v cerkvi ne znamo to razložiti, jih k temu pripraviti, da bi znali recimo zakonci zajemati, mi rečemo milosti ali pa jaz bi dejal tisto, kar potrebuje zakonc v vsakdanjem življenju, kar ga presega in nikjer drugje, nobenem intršparu, nobenem igralnem parku in tako naprej ne more dobiti, da lahko to samo pri Bogu dobi, odgledaj mi tega ne znamo razložiti, jih pripeljati, da bi oni sami znali si to vzeti. Sej, recimo pri spodobi, kaj ti koristi, če je cela miza bogato obložena, če pa si ne zna vzeti in recimo uživati to hrano. Tako pa tudi te Božje milosti, če mi tega ne znamo, potem seveda so zakramenti nekaj mrtvega in ljudje gredo mimo in čutijo pravzaprav obratno neko breme, neko zahtevo, ki je pravzaprav nekaj čim tujal in se raje izognil. Torej, zakramenti so še kako aktualni, vedno bodo aktualni, papež Janez Pavel, blaženi, pokojni, je dejal kristijan, rekel, da svet bo mistik ali pa ga ne bo, kar je hotel povedati ravno to, da ali bo kristijan, v 3000 letih kristijan samo takrat, kadar bo globoko zakoreninjen v Kristusu, bo iz Kristusa živel, ali pa ga ne bo. To je zelo dobra misel in istočnica tudi našim gledalcem. Kdaj pa imate pri vas svete maše? Svete maše so ob nedeljah vsaki župniji po ena maša, ker je majhna župnija, bočni ob 8 zjutraj, tukaj ob 10:30, pa še pri kakej podružnici čez leto. Ale. Se pa verjetno ljudje premalo pogovarjamo, to tudi opažam pri teh oddajah Plod poti, da ljudje premalo pridejo skupaj, se pogovarjajo, razmenjajo mnenja, tega druženja je verjetno zelo, zelo premalo, tega kriva tudi televizija, radio in ostale medije in internet in računalniki. Zagotovo. In zopet, ko se spet z ljudmi pogovarjaš, vsi rečejo, služba, skrbi, obveznosti, tempo časa, ampak jaz vedno potem zopet strajam, ja, zakaj potem vera, zakaj potem Bog? In strajam, da začne razmišljati, ravno to, če v to življenje, v to naglico, v te napore prinesejo Boga, se bo njihovo življenje spremenilo. Ne morajo pričakovati, da zdaj v tem tempu, da se jim bo Bog prilagodil. Seveda, več ko hitim, več ko želim doseči, več ko želijo doseči, ne vem, tovarne in vodilni, manj je mesto za Boga. To je jasno. Hkrati pa imamo drug fenomen, da otroci recimo po 4-5 ur pred računalnikom in televizijo presedijo in na drugi način tudi odrasli. A ne, samo ker smo tako odtujeni od tega odnosa z Bogom, je normalno, da je težko ugasniti televizijo, pa reči, zdaj bom pa zmolil eno 10 korožnega venca ali pa bom odprl sveto pismo, pa bom vsaj prebral eno Božjo besedo in si vzel čas morda za pogovor z ženo ali pa z otroci in tako naprej. Tu je problem in dokler na nek način ne bomo vsi skupaj spoznali, da ravno v te probleme Jezusa prebila, vse on je zato prišel, takrat do tako dolgo se pač naše življenje ne more spremeniti. Kaj bi položili na srce našim gledalcem oddaje Plod poti o koncu te oddaje? Položil bi samo to, da nismo mi tisti, ki delamo, ampak da je Bog poslal svojega sina za nas, da bi nam On pomagal v našem življenju. In dotem se sami trudimo in hočemo sami doseči neke cilje v svojem življenju, ali uspehe v službi, ali pa na nek način svetost duhovniškega poklica, ali pa lepoto in svetost zakonskega življenja,
potem gotovo tega ne bomo dosegli nikakor. Ko bomo sposobni reči, Jezus, pridi ti, v moje življenje hodi ti z mano, ti mene vodi, potem nas bo Gospod pripeljal tja, kjer si, kamor si mi želimo. Bog daj, da bi tako bilo.